Jedno lepo dobro jutro vam želim se. Že sem užival v vsem tom, ko je bilo povedano, ko je bilo prikazano, da te Bog je dober. Bog je dober in draga crkva, dragi poslušalec, ponovno vas pozdravljam v največjem imenu, v tom čudovitom imenu. Apoštol Peter je pravo tako ob enom zaslišanje pred velikimi duhovniki v apoštolske dela 4. ali 12. veršoš, tako štejmo. V nikomer drugem ni odrešenja, zakaj pod nebom ljudem ni dano nobeno drugo ime, po katerem bi se mi rešili. In štero je to ime? Jezus Kristus, Jezus Kristus. To je torej največje ime in v njeme vas lepo pozdravljam, zavolo toga, kad zbrane smo mi v njegovom dome. Zbrane smo v njegovom imene, zbrane smo kot njegova crkev in zbrane smo tu ob njegovoj besede. Igrale, popevale smo, ka nas nika ne de ločilo od ljubezne Kristuša. Amen. Znate, edino mi sami se lepo ločimo od te ljubezne. Edino mi sami. Zato je prav, ka se odločimo za to, kamo ostale v ljubezne Jezuša Kristuša. In dragi moje, zavolo njega, v njeme, zavolo njegove milosti smo tu. Zavolo njegove milosti. To je to, ko piše povje o crkvi v Efeze, do njim prave, po milosti ste odrešene. Po milosti ne ste rešene iz del svojih naporov, ka se nebe štoj hvala. In gelte, mi ljudje se rade hvalimo svojimi dosežkami, s tem, ko smo dosegnili, s tem, ko imamo ali s tem, ko smo napravili. Rade se hvalimo s tem. Žal so v preteklom tedne mnoge doživeli katastrofo, da je bilo uničeno vse, ali skoraj vse, tisto, za ko so se trudili svojim delom. Žal. In odpremo naša srca in naj bo iz nas izhaja eno sočutje tudi za njime in pomagajmo čeleko na kakšenkoli način. Ali obstaja še nekaj več kot vidljive materialne stvari in za dosego toga, tistoga, ko se ne vidi, pa za dosego toga pa se mi ne moramo hvaliti s tem. Zavolo toga, kad to, tisto nevidljivo, to je pa Božja milost. Božja milost, štero ponuja vsakome človeku. Psalmista je v 119. psalme tako zapisal, leko stanemo gor ob Božoj besede in preštemo v 119. psalme 18. vrstico. Psalm 119, 18. vrstica in tu tako piše. Odpri mi oči, da bom gledal čudovita dela tvoje postave. Nebeški Oče, hvala je tebi za tvojo besedo, štero se nam tunjal kot vodilo za naše življenja, kot vodilo za to, ka bi lahko dosegnili te večnici pred tebe in prosim te, pomori nam razumeti tvojo besedo, jo sprejeti v svoje življenja in živeti po njej. Blagoslovi vsakoga, šteri, da posluša to besedo in mene pomori, ka izpovem samo to, ko je tvoja sveta vola. Gospod, dragi, boj proslavljeni ti, Bog Oče, Bog Sin in Bog Duh Sveti. Amen. Amen. Lahko zavzemete nazaj svoja mesta. Odpri mi oči. Tema, o šteroj se dosta ali pa malo guči. Dosta ali pa malo guči. Mete, odprejte duhovne oči. V tom preštetom veršu še psalmista guči od toga. Ne od fizične oči, pač pa od toga, odprejte
duhovne oči zavolo toga, da to, dragi moje, prinaša življenje človeka eno pravo spremembo. To prinaša pravo spremembo. In da sem v nedeljo poslušal predgo od toga, ko to pomeni nositi Božjo besedo v svojem srcu, in smo prešteli dogodek Eve in Adama, da sta se srečala s kočo. Te me je Sveti Duh spomnil, naj malo bolj podrobno poglednem, ko Biblija pravi od odpretih oči. Ko Biblija uči od toga, ko to pomeni imeti odprete svoje oči. In v tom jutri bi rad provo ništerne stvari od te velike Božje zakladnice, ko sem našel tu v Božoj besedi. Ko sem našel od toga, ko so to odprete duhovne oči. Najprej poglednemo še enov dogodek Adama in Eve ob srečanje s kočo. Poglednemo, ko pomeni poslušati kočo, ne pa Boga. V 1. Mojzesovoj knjigi 3. tale in pa 5. veršoš tok štejmo, tok je zapisano. To so besede te koče, štera pravi tok. V resnici Bog ve, da bi se vama tisti dan, ko bi jedla z njega, znači z tistega prepovedanoga dreva, ko bi jedla z njega, odprle oči in bi postala kakor Bog, poznala bi dobro in hudo. Ali ne to eno čudovito, enkratno, lepo obečanje? Ne to lepa, kako bi to človek pravil, lepa izpoved nekakoga? Ja, dragi moji, in to se dnes isto dogaja. Dnes, v dnešnem času, se isto dogaja. Pa malo probaj toga, pa malo tistoga, pa boš super. Boš videl, kako boš super. Enkratno boš se počutil. Vzemi še to, pa še malo tistoga. Pogledaj, ko te zvezde sporočajo, ko horoskop pravi od tvojega življenja, karte, pa malo po internetu pobrskaj. Malo tom poišče stvari za svoje življenje. In boš našel tam ještě več super stvari. V resnici Bog ve, da bi se vama tisti dan, ko bi jedla z njega, odprle oči in bi postala kakor Bog, poznala bi dobro in hudo. Ali vidimo, kako je koča tu obrnila na glavo, obrnila je na dobro tisto, ko je Bog prepovedal. Odprle se vama bodo oči in ta videla, kako Bog vidi. Videla ta, kako Bog vidi stvari okoli sebe. Ko pa se dejansko zgodi, dragi moji, da nasedemo takšnim obečanjem. Ko pa se ti v resnici zgodi, ko pa se v resnici zgodi, v 1. Mojzesovi 3. tav, 7. veršoš pravi tok. Tedaj so se obema odprle oči. Tedaj so se obema odprle oči in spoznala sta, da sta naga. Obema so se odprle oči in spoznala sta, da sta naga. Dragi moji, da nasedemo ponudbam, vsemogočim ponudbam, te mi spoznamo, te se zgodi to, da spoznaš, ka si nekog Bog. Ka si nekog Bog, poč pa spoznaš, ka si nagi, ka si oropane svojega dostojanstva, oropane svojega poštenja, oropane mera, ka si zlorabljene, ka si izigrane,
si vyušpílané, ka si prevárané. In dragi moji, kaseta doživiš, ne treba iti v Ameriku ali v velike varaš. Ne, vse to se dogaja tu. Vse to se dogaja tu med nami, vse to se dogaja tu okoli nas. Odpri svoje oči in pogledni okoli sebe in boš videl. Zato, dragi prisoten, dragi poslušalec, v svojem življenju vedno preverjaj. Vedno preverjaj, koga boš poslušal. Čine napotke boš upošteval. Kome boš ti v svojem življenju zaupal? Zavolo toga, ka posledice svojih odločitev boš mogel nositi ti sam. In pa še nekaj. Posledice tvojih napačnih odločitev do mogli nositi tudi tiste, štere so blizu tebe, štere so ob tebe. Odpri mi oči, da bom gledal čudovita dela tvoje postave. Zdaj pa poglednemo drugo perspektivo odpretih oči. Poglednemo, ko se dogaja da Bog poseže situacijo, da Bog deluje, da odpira oči. Poglednemo, ko se zgodi, da človek posluša in Božji glas, ne pa glas koče. Bil je dogodek v zgodovini izraelskega naroda, da so jih napadali sovražniki. Se je dostakrat dogajalo, ali mi pogledamo samo v eden od teh dogodkov. In znate, tej sovražnik, tej neprijatelj je planiral, je izdeloval strateške načrte za napad, ali te načrte so se njime sikdar izjalovile. Ne so uspele. Ponesrečili so se njime te načrte. Dragi poslušalec, dragi brat, draga sestra, to je za tvoje duhovno življenje. To je za tvoje duhovno življenje sovražnik, neprijatelj, šotan izdeluje načrte, kako da te napado, kako da te uničil, kako da te želo odstraniti kraj od te Bože ljubezni. In iz toga dogodka, bar pozorno poslušajte, iz toga dogodka bomo videli, ko je potrebno, kaj se sovražnikove načrte v tvojem življenju ne do uresničile. Torej, sovražnik izraelskega naroda je načrtoval eno najboljšo taktiko za napad. Najboljšo taktiko za napad. Tok pa tok mo, to je najboljše, ali to se njime ne posrečilo. Zakaj? Zakaj? Zavolo toga, kaj je bil v Izraeli Božji mož. Bil je Božji človek, šter je imel to stalno povezavo z Bogom, šter je imel to stalno komunikacijo z Bogom, šter je imel odprete svoje duhovne oči. In znate, tej neprijatelj, tej sovražnik, tej je bil obveščen, kaj tej človek, šter je imel odprete svoje duhovne oči, kaj tej človek problem za sovražnikovo neučinkovitost. Ljudje, štere imamo stalno povezavo z Bogom, štere imamo odprejte svoje duhovne oči. Ljudje, štere se v strahu spoštovanju ne zanašajo na Boga, na Bože posege. To so pravzaprav branilci naroda, med šterim živejo in delujejo. In znate, takšne ljudi šotan ešte bolje napada. Takšne ljudi šotan na njih ešte bolje pritiska. Božji prerok Elizej, šter je bil
tam v tistem mestu, v Dotane. In znate, ta je poslal tej aramski kralj eno močno vojsko, eno močno posadko, eno močno vojaško enoto z naročilom, noj Elizeja, noj toga Božjega človeka onesposobijo, noj ga uničijo, noj ga zgrabijo, a več ne da delo škode. Šotam, da tebe, dragi Božji služabnik, sigdar želo onesposobiti za to opoze. Za to opoze v svojem življenju. Mej odprejte svoje duhovne oči, ka boš videl in prepoznal šatanove naklepe in pa njegovo taktiko. Elizej je imel odprejte svoje duhovne oči in je videl je, ko se dogaja okoli njega. Videl je vso to vojsko, štera je prišla, štera ga je obkrožila, ali videl je še nekaj več. Ali znate, tej Božji človek je ne bil sam v nevarnosti, ne bil sam obkoljen za sovražnikom, z njim je bil še nekak. Z njim je bil tudi njegov sodelavec, njegov dober sodelavec, njegov spremljevalec, šter je tudi imel odprejte svoje oči, ali samo fizično. Ali samo fizično. Videl je samo tisto, samo to je videl, ko dnes vidi večina ljudi toga sveta. Dragi poslušalec, dragi prisoten, to je veliki problem. Če vidiš samo tisto, ko vidijo tudi drugi ljudje okoli tebe. Te vidiš samo težavo, te vidiš samo najdobre stvari, vidiš samo nevarnost, vidiš samo prevare, zlorabe, vidiš samo krivice, vidiš samo nepoštenost. Ali v takšno situacijo je, dragi moji, potreben Božji poseg. V takšno situacijo je potreben Božji poseg, kaj bi prišlo do preobrata, kaj bi prišlo do načeše situacije, do pravoga preobrata. In gledajte, ko je v tistoj brezizhodnoj situaciji včino Božji človek Elizej. V drugoj knjigi Kraljev, 6. poglavje, 17. vrstica, je tako zapisano. Na to je Elizej molil. Elizej je molil in rekel: Gospod, odprimo vendar oči, da bo videl. Odprimo oči, da bo videl. In Gospod je odprl dečku oči in je videl. In je videl. In glej, gora. In glej, gora je bila polna konj in ognjenih vozov okrog Elizeja. Aleluja. Aleluja. Dragi moji, mi se moramo dote prestaviti iz fizičnega pogleda na eden duhovni pogled. Mi moramo dovoliti Svetome Duhu, ka nam resnično odpre naš duhovni pogled za bolj toga, kad tam se skrivajo čudovite stvari. To ne vidimo samo to, ko vidijo vsi drugi, tam v duhovnem pogledu vidimo to, ko Bog dela. Ne, ko dela šatan, tam vidimo to, ko Bog dela in ko ima Bog pripravljeno za človeka. To je človek slepe, ali da te ne ve, gdje hodi, niti ne ve, gdje se nahaja. In Elizej, te Božji človek, je prosil Gospoda, ka oslepi sovražnikovo vojsko. Zanimivo. Ka oslepi sovražnikovo vojsko, ka bi tu une spoznale Božjo moč, ka bi spoznale to Božjo vladavino. In to se je tu zgodilo. In znate, barštite doma te odlomek, te dogodek in ne vedoč, gdje hodijo, koma idejo,
koma idejo zavolo toga, kar so ne videli in so bili odvisni od drugega, štiri jih je vodo, so prišli, znate koma? So prišli v samo središče sovražnikovega ozemlja, tistega ozemlja, štere so oni šli napadati. V samo središče tistega ozemlja so prišli. Prišli so v glavno mesto, v Ljubljano. Prišli so v Samarijo. In te na tisto mesto je Božji človek znova molil. Znova je stal pred Gospodom, da bi se ti ljudje zavedali, ko se je z njimi dejansko zgodilo. Ko se je z njimi dejansko v tistom trenutku zgodilo. V 2. Kraljevi knjigi 16 ali 20 veršoš tako štejemo. Ko so prišli v Samarijo, je Elizej rekel, je Elizej znova molil, Gospod, odpri jim oči, da bodo videli. Aleluja. Gospod jim je odprl oči in so videli in glej, bili so sredi Samarije. Šli so, ali ne so znali, koma idejo. Dragi poslušalec, da si slepe, ne veš, gdje odeš, ne veš, niti gdje se nahajaš. Misliš, ka si na pravoj poti. Ka si na pravom mestu. Ali dejansko se nahajaš v samom središče sovražnikovega ozemlja in si v velikoj nevarnosti, ka boš uničen. Štite te odlomek doma. In boste to spoznali, in boste to našli, to zapisano. In vsaki, to pravi Božja beseda, in vsaki, štere svojega življenja ešte ne predal Jezuše, štere ne živi v sklade z Božjo besedo, z Božjimi pravilami, vsaki takšen človek se nahaja na Satanovem teritoriju. Se nahaja na njegovom ozemlju. Se nahaja v njegovoj vladavini. Znate, on je neusmiljen do človeka. On ga želi uničiti. On ga želi bojiti. Izraelski kralj, štite to in te videli, izraelski kralj je želo bili na takšen način obračunati z temi sovražniki. Želo jih je vse pobiti, uničiti, ka več njim ne bi mogli škodovati. Ali, dragi moji, Bog ne dela na takšen način. Bog ne želi uničiti tistih, štiri ne živijo v skladu z njegovimi pravilami, pač pa Bog ponuja vsakome eno drugo priložnost. Bil je na vzhodu, je živo eden cesar, štiri je imel kar dosta nasprotnikov v svojem cesarstvu. Dosta nasprotnikov, dosta tistih, štiri so se ne strinjali z njim in so odkrito nasprotovali njegovoj vladavini. Znate, enoga dneva je v posveti s svojimi ministrami, s svojimi najožjimi sodelavci, je pravo nikak tok. Iz svojega cesarstva bom iztrebil vse moje nasprotnike. Znate, njegovi sodelavci so to z veseljem sprejeli. Bili so zadovoljni glede toga in so se s tem strinjali zavolo toga, ka bodo na tej način tudi sami ležej upravljali svoje delo, zato ka ne domeli opozicije, štera bi je stalno kontrolirala, štera bi je stalno šimfala, kritizirala, nasprotovala. Znate, čez nekaj časa so ob enoj priložnosti tej sodelavci, tej najožji sodelavci toga vladara, so videli prizor, štiri jih je vse presenetilo.
Niso mogli vyrvati svojim očem to, ko so videli v tom prizore. Njov vladar, tej cesar, videli so ga, kako se je sprehajal v parke z enim od tistih svojih največjih nasprotnikov in sprehajal se je v enom prijetnom, prijateljskom razgovoru. Znate, te sodelavci toga cesara so bili presenečeni. In pozneje so toga cesara zaskrbljeni pitali, ko to pomeni, ko to zdaj pomeni, pa ti si pravil tok pa tok. In cesar njim je odgovoril, ja, resno je, jaz sem tok pravil, jaz sem pravil, kamo iz mojega cesarstva odstrano vse moje nasprotnike. Ali pravo je to, ali jaz sem najpravo, kamo jih uničil, poč pa mojih napravo za moje prijatelje. Poč pa mojih napravo za moje prijatelje. In dragi prisoten, dragi poslušalec, takšen je Božji princip delovanja. Takšen je Božji princip njegovega delovanja. Bog ponuja prijateljstvo vsakome. Vsakome ne želejte, da si ti njegov nasprotnik. Želej se s tjo sprehajati v enom prijetnom razgovoru. Želej imeti s tjo skupnost v enom prijetnom razgovoru. Vas to spominja na koj? Vas vam to koj uči? Ja, dragi moji, takšen je bil odnos Boga z Adamom in Evo, prelej, ko sta poslušala glas ali na svet koče. Takšen je bil njegov odnos z človekom in takšen odnos je mogoče vsakome zavoljo toga, kaj Jezus je znova prinesel za svojo žrtvijo na križi, premirje. Premirje med Boga in človeka. Si ti že deležen toga premirja? Si že nas prehodi v prijetnom pogovoru z Bogom, v prijetnom razgovoru z njim? Aleluja. Ali pa si še itak njegov nasprotnik in so tvoje duhovne oči še itak zaprejte. In kad nemo gledali samo v staro zavezo, poglednemo tudi v novo zavezo, v tisti čas, da je Jezus bil na toj zemlji in je izpolnil vse potrebno, kar se lahko vsakome človeku odprejo njegove duhovne oči. Bil je človek, šterimi se je to dejansko zgodilo. Dejansko se njim zgodilo. Imamo zapis od toga v Bibliji. Bil je, da človek je bil fanatični, religiozni vernik. Fanatični religiozni vernik, šteri je gledal svojimi očami in v tom svojom pogledu je šel po svoji poti in je mislil, kaj je to prava pot. Šel je po svoji poti in mislil je, bil je prepričan, kaj je to prava pot. In v njegovom življenju se je dogajalo isto, kot se je dogajalo tistim vojakom, štere je Elizej pel v Samarijo, pel je v Samarijo, oni pa so mislili, ka idejo Elizeja loviti. Ja, Elizej jih je pel ta na drugo stran, ta, gdje je Bog deloval. Oni pa so mislili, da idejo toga Božjega človeka loviti. Ja, tej človek je šel. V novoj zavezi od 4 učin. Šel je, imel je pooblastila, imel je papir, imel je dokument. Kaj je to prava pot? Imel je spremstvo, vse to, kako mora to biti.
Vse je bilo po predpisih, v vsem se je on zavišal, kaj je to legalno, kaj je to tako prav, kot on dela. Šel je, ampak samo do enega trenutka. Samo do časa, da je z nebes prišla luč. Da je z nebes prišla svetloba v njegovo življenje. Da ga je z nebes obsijala ta nebeška svetloba. Samo do tistega trenutka je Savel videl in je šel po poti, štero si je on zamislil. Samo do tistega trenutka je on videl. Samo do trenutka, da je začel glas, je on mislil, kaj je na pravoj poti. Znate, te je on spodno na pot. Spodno je iz svojega gez na trda tla. Spodno je nokle. Ali gledajte, ko se je dogajalo naprej. Ko se je dogajalo da se je vse to zgodilo. To piše v apostolske dele 9. tale, 8. in 9. veršoš. Savel se je dvignil stati. Toda, čeprav je odprl oči, ni nič videl. Prijeli so ga za roko in peljali v Damask. Podobno kot v Elizejevem primeru. Podobno kot v tistem primeru. Ne je nikaj videl in so ga mogli voditi druge ljudje. 3 dni ni nič videl in ni ne jedel, ne pil. Savel je probo, Savel je gorstono, ko bi šel naprej. Savel je odprl svoje oči, ali so bile njegove oči neuporabne. Ne, na svoje oči več ne videl. Na svoje oči je več ne videl. Dragi moji, znam, koliko je to, da ne vidiš na svoje oko. Znam, koliko je to. Ti je potrebna na te pomoč specialista. In 5 dni so se specialisti v bolnici trudili za voljo toga, da sem na eno oko ne videl. Savel je bil 3 dni v takšnem stanju, ka nikaj ne videl. Ka nikaj ne videl. Ali, dragi moji, pri njemu se ne šlo za delovno nesrečo, pač pa je to bil Božji poseg v njegovo življenje. Kaj bi se njemu leko odprle njegove duhovne oči, da bi bil Božji poseg v njegovo življenje. On je do tistega trenutka bil duhovno slepe. Bil je duhovno zaslepljen, ali srečal se je z Jezusom. Haleluja. Srečal se je z Jezusom, ali še itak je ne videl. Še bi itak je ne videl, če glika je to že trajalo 3 dni. Veselo sporočilo pa je, tudi za mene, tudi za tebe, kad tistoga, štere se sreča z Jezusom, on ne pesti samoga. Ne. Jezus niti enoga svojega ne pesti samoga. Božji otrok, ti si ne sam. Ti si ne sam, kole sebe imaš druge Božje otroke, štere so ti sigdar na razpolago, da te ohrabrijo, kad te zdignejo, kad te pomagajo. In tudi za Savla je to bil človek, šteroga je Bog ponudil na jeden poseben način. Bog ga je ponudil na jeden poseben način. To štejmo od 17. pa 18. veršoš. Hananija je šel in stopil v hišo, položil je na Savla roke in rekel: brat Savel, Gospod Jezus, ki se ti je prikazal na poti semkaj, me je poslal, da spregledaš. Haleluja.
da spregledaš in postaneš poln Svetega Duha. Haleluja! Da spregledaš in postaneš poln Svetega Duha. In v hipu so padle, kakor luskine z njegovih oči. Spet je videl, stal je in se dal krstiti. Haleluja! Haleluja! Dragi brat, draga sestra, tu tebe Jezus pošilja k sablom kole tebe, kaj bi spreglednile. Kaj bi tisti, štiri ne vidijo, kaj bi spreglednile, kako boš se ti odzval. Kako boš se odzval. In še nekaj, dragi moji, ko je čudovito v tom dogodku, je sporočilo tudi za vsakoga med nami. Da je Hananija prišel k Savlu z Božjim sporočilom, se je v njegovom življenju nekaj zgodilo, nekaj se je premaknilo, ko je napravilo pravo spremembo. Brat Savel, Gospod Jezus, ki se ti je prikazal na poti semkaj, me je poslal. Za koj ga je poslal? Za koj je Hananija bil poslanik njeme? K Savle? Da spregledaš. Ali to ne bilo vse? In postaneš poln Svetega Duha. Haleluja, dragi moji, to je to, da se to dvoje zgodilo v Savlovem življenju, se je zgodilo še nekaj. V hipu je vstal, v hipu so padle kakor luskine z njegovih oči. Tisti trenutek je najprej prišlo do fizične spremembe v njegovom življenju. Ko je ta fizična sprememba, spet je videl. Spet je videl, dragi moji, fizični pogled je zelo važen za vsakoga, ali pri Savlu se tu ne končalo. Tu je ne bil konec, pač pa se je zgodila še ena važnejša sprememba. Vstal je in se dal krstiti. Vstal je in se dal krstiti. Torej, Savel je tu navzven pokazal to, kar se je v njegovom notranjem življenju zgodila, ta notranja sprememba, kaj je duhovno spregledal. Kaj se njime obnovo, njegov zamračeni duhovni vid. In dragi moji, to je to. To je to, ko Bog želi, kar se zgodi v življenje vsakoga človeka. Kakšen je tvoj pogled? Kakšen je tvoj pogled? Odprejte svoje duhovne oči. Vidiš, ali pa samo misliš, kaj vidiš. Adam in Eva sta spreglednila, so se njima odprle oči, ali sta doživela katastrofo zavoljo toga, kar sta bogala, kar sta poslušala napačni glas. Elizejev služabnik je videl čudoviti Božji poseg, da so se njime odprle njegove duhovne oči. Videl je čudovite Božje stvari. Savel je iz preganjalca Jezusa grato njegov zvesti služabnik. Njegov zvesti služabnik, ker so iz njegovih oči so spodnile tiste luskine njegove samopravičnosti, znate ko, in grato je poln Svetega Duha. Haleluja. Kako bo šel ti naprej? Pogled
boš uporabljal. Fizičnoga ali pa duhovnoga. Gospod, dragi, hvala je tebe. Da nam skozi tvojo drago svetu reč učiš. Kad nam skozi tvojo drago svetu reč svetuješ, koliko se naj odzovemo in koliko naj reagiramo v svoje življenje. Prosim te, pomori mene, pomori vsakome med nami, kad se vsikdar odzovemo na tvoj poziv, na tvoj klic. Naj ne poslušamo glasa neprijatelja, štere nas želi zapelote, štere nas želi koli prinesti, štere nas želi razočarati in obrazhrabriti. Ali ti davaš eden novi pogled. Pomagaj mene, pomagaj sinu, pomagaj vsakome, štere posluša tvojo besedo, kada vsikdar za istino gledal s tvojim pogledom. Duh svete, pomori mene, pomori sinom, kad bomo videli to, ko je tvoja sveta volja. Blagoslovi vsakoga, štere posluša tvojo besedo. Blagoslovi moje brate, moje sestre. Blagoslovi dečico, štere so imeli takšno čudovito svedovstvo, ko so doživeli na tabore. Blagoslovi tiste, štere dozošli, Gospod, dragi, na tabor. Blagoslovi vsakoga sodelavca, vsakoga, štere ima odprejte svoje duhovne oči, kad bomo videli to, ko ti čudovitoga delaš med nami in delaš ti v tem kraju. Gospod, dragi, prosim te tudi za tiste, štere trpijo, štere so v navoli, štere so v betege. Prosim te za našo Evo, Gospod, dragi, ki jo vidiš. Ti vidiš njeno srce in njeno utrujenost. Gospod sveti, jaz prizivam tvojo moč v njeno življenje. Dotekne se je in zdigne jo, Gospod, dragi, kada je tvoja zvesta služabnica. Gospod, dragi, tudi za ostale, da štere te prosimo in te molimo, zavipamo tebe in te hvalimo, da boš ti pomagal. Gospod, dragi, jaz te prosim tudi za vse te, štere so v to neurje, šteroga se ne ti povzročitelj, Gospod, dragi, štere so utrpeli takšno škodo. Gospod, dragi, pomori nam, da bomo imeli odpreta naša srca za to, da bi jim tudi lahko pristopili na kakšenkoli način na pomoč. Gospod, dragi, vodi nas naprej, tako je tvoja sveta vola in nam pa pomagaj, da imamo odprete svoje duhovne oči, da vidimo pot, po šterej nas želiš voditi, da te sledimo in izpolnjavamo tvojo voljo. Amen. Amen.